Začenjamo pa z večernim vajniškim programom. Eden najuspešnejših slovenskih kinematografov, Tone Partlič, je napisal novo socialno knjigo. Z vami je večerni vajniški program. Ura je 7 in... Dela! Moram povedati, da sem ful srečna, da imate končno telefon, da se lahko pokliče, javi, oglasi. Je pa Jadek. Pozdravljeni kolegi in kolegice, zopet vam govori vaš... Zvočnik. Marš.